Torej, želim si, da bi bili čim bolj interaktivni, ker je pa današnja udeležba precej široka. Bomo videli, kako bomo uspešni pri izmenjavi mnenj v času samega izvajanja. Ne glede na to, pa bomo skrbno pregledovali vaš chat box za vse komentarje, predloge, vprašanja in se tudi skrbno odzvali kakorkoli in na kakšenkoli način bo mogoče. Torej, predlagam, da kar resno začnemo z prezentacijo. Torej, pogovarjamo se o strategiji trajnostnega razvoja. Prihajam iz podjetja Fit Media, ki že vrsto let upravlja z blagovno znamko Zelena Slovenija. Tisti, ki nas poznate, veste, da smo edini, ki izdajamo trajnostno revijo, revijo za trajnostni razvoj EOL, da imamo širšo plejado tudi družbenih omrežij, trajnostnega komuniciranja, da upravljamo z portalom www.zelenaslovenija.si, kjer je ogromno zelo različnih trajnostnih vsebin, ki so večinoma prosto dostopne in seveda brezplačne, da upravljamo z zelenim omrežjem, ki vključuje subjekte zelo različnih področij, več kot 360 nas že je, in med sabo delimo izkušnje in znanja. Zelena Slovenija izrazito pristaja na ta aplikativni trajnostni razvoj, se pravi od teorije k praksi, kajti vemo, da v dnevnem življenju, v prenašanju iz tega, kar je na papirju modelirano zelo lepo, pa prihajamo do številnih izzivov. Smo specialisti tudi za trajnostno svetovanje in trajnostno poročanje. Zelena Slovenija je tudi majhna založba, kjer izdajamo strokovne priročnike, monografije in tudi učbenike, zlasti z področja varstva okolja. Akademija Zelena Slovenija, ta webinar se dogaja v okviru Akademije Zelena Slovenija, kjer z tovrstnimi webinarji, specializirani ali širšimi, predavanji v živo in coachingi med sabo širimo in nadgrajujemo znanja in izkušnje. Torej, vsi, ki ste že del te Zelene Slovenije, smo zelo veseli, da prispevate vaše izkušnje, znanje. Vsi tisti, ki še pa niste, ste pa prav lepo dobrodošli, da se nam pridružite. Torej, današnje izvajanje, ki je tako široko in nas vabi tem premišljevanju, kako apliciramo te ideje, modele v naše osebno okolje, osebno življenje, v institucije, organizacije, od koder prihajamo. Se pravi, kadar govorimo o trajnosti in trajnostnem razvoju, se vedno vprašamo, kaj je za nas dobro. Kajti trajnost je tista, traja dobro. Vse, kar je slabo, se s časoma samo v sebi ruši, in tisto, kar je dobro v nas in v našem okolju, ima to sposobnost trajanja. In zato se tako vprašamo, kaj mi koncipiramo v sebi kot vrednoto dobrega, kaj je tisto, kar nas motivira čez daljši rok in kaj je tisto, k čemur dolgoročno stremimo. Kajti, ko govorimo o strategiji, vsi dobro vemo, da strategija je pač nek strateški načrt, neke poti, kako pridemo do želenih ciljev, in rabimo to motivacijo, kajti vsi vemo, da so to dolgoročni, kompleksni cilji z veliko izzivi, in če v bistvu nimamo te vizije dobrega, ki nas stimulira prej ali slej, z te poti tako ali drugače skrenemo ali se utrudimo. In pod vprašanje, kaj je za nas še zadosti dobro. Ker včasih se seveda na tej poti znižujemo lastne cilje, in je pomembno vedeti, kaj je še zadosti dobro, to je tisti minimalni prag, ko rečemo, to je zaveza, pod katerim pod nobenim pogojem ne gremo. Torej, vedno pri snovanju strategije trajnostnega razvoja začnemo pri vrednotah, ki vodijo k ustvarjanju vrednosti. Kajti, če ne začnemo pri vrednotah, začnemo pri ciljih, ta spodnji del, kot vidimo pod črto, cilji, strategije, taktike, meritve in vrednost, potem pravzaprav pristajamo na benchmark. In na ta način si ne odpiramo polja kreacije neke naše lastne unikatne vrednosti, potem stalno stremimo k neki optimalizaciji in primerjanju znotraj obstoječih poti in si ne odpiramo poti nekih novih razmislekov za nove modele, nove načine razmišljanja. Vrednote so tiste, ki nas odpirajo k neki unikatnosti, k nekim našim načelom in vizijam,
ki nas potem tudi stimulirajo k ustvarjanju unikatne nam lastne vrednosti, s katerim prispevamo k tej globalni družini trajnosti in dobrega. Ker smo danes tako široka paleta različnih institucij, nismo samo podjetja, pa vemo, da že podjetja znotraj smo zelo različne dejavnosti, od klasičnih industrijskih do storitvenih, do skratka plejada različnih pristopov je potem, zato želim danes govoriti skozi metafore ali simbolizem drevesa in se vsi, tako nas vse vabim, prepoznamo kot organizacija, lahko je naše mesto kot drevo, lahko je organizacija, inštitucija, svetovalno podjetje, lahko delamo zase ali skozi ta koncept za drugega. Torej, drevo je v bistvu en tak subjekt, ki je pravzaprav zelo širok za aplikacijo, kajti vemo, lahko rečemo, vse to je drevo, bukev, smreka, hrast, ampak znotraj samega sebe tega subjekta je izredna kompleksnost, ki pa je hkrati uigrana v eno trajnostno identiteto. Vsako drevo je prepoznano kot z svojim identitetnim nabojem. Je zelo pomembno, torej, da tudi mi vemo, kdo v trajnosti smo. Zdaj pa samo poglejmo tiste ključne mehanizme, ki delujejo v drevesu, ki jih potem prenašamo v naše življenje, v naš miselni sistem. Zakaj mi je to tako pomembno? Ker tudi sama vidim, ko spremljam te koncepte, v zadnjih desetletjih lahko rečemo, da je kar inflacija določenih teh razvojnih, trajnostnih, krožnih, ničogljičnih, nizkoogljičnih, biosistemskih, simbioznih in drugih konceptov, kar je seveda zelo dobro. To kaže na to, da je dinamičen način razmišljanja, da je polje interesa vse večji, da je vse več analitičnih, praktičnih umov se angažira na tem področju, hkrati je pa lahko tudi zmeda, kaj je zdaj in kako se prilagajati, in je zato pomembno, da imamo te trdne koncepte, ki jih pogosto najdemo v naravi, ki jih potem poosebljamo in jih hkrati potem prenašamo v naše lastno razumevanje. Kajti v bistvu, če ne ponotranjimo z lastnim razmišljanjem in konceptom razmišljanja od vrednot do vrednosti, potem smo lahko nenehno neki ladjici prepihov in sprememb in smo samo retroaktivni, to, kar se dogaja v okolici, ne pa proaktivni. Torej, če imamo pa to razumevanje našega življenja kot drevesa, naše organizacije, potem vemo, da pač upravljamo z elementi življenja. V tem primeru, če zelo poenostavljeno povemo, ker nimamo danes pač biološke razprave, se pravi, eno drevo vsrkava nase veže ogljik, ko vemo, oddaja kisik, fiksira dušik za sintezo organskih spojin živih tkiv. Se pravi, to je nek ta snovni tok kemijskih elementov. Potem, kaj dela drevo? Izrablja energijo sončne svetlobe, se pravi, se naslanja na obnovljive vire energije in jih pravzaprav črpa za lastno življenje in hkrati ima vedno presežek, da z dobrim potem nadgradi okolje, v katerem je. In ravno ta sistem dobrega za lastno življenje, sistem dobrega, ki je presežek za okolje, je neka vrednota, ki nas vabi k vedno višji vrednosti, h kateri stremimo. Drevo prideluje hrano, se pravi, poenostavljeno rečeno, pretvarja sončno energijo v kemično energijo. Zdaj, kaj je ta hrana? To pa pomeni nekaj, kar hrani druge. To je seveda lahko izdelek, lahko je storitev, lahko je dobesedno hrana, če ste v tovrstni industriji, se pravi, imamo te koncepte prehranske samozadostnosti, energetske samozadostnosti in teh presežkov, ki je v bistvu tudi zelo pomemben element našega lastnega razmišljanja. Drevo ima lastni ksilen, kot vemo, se pravi vodovodni sistem lastnega upravljanja z vodo, kako jo črpa, kako se samo vodno napaja in hkrati kako čisto vodo potem vrača tudi v okolje. In to je ključno, ne glede na to, v katerem sistemu družbene organizacije smo, da tudi to sami upravljamo. Vemo, da drevo nudi življenjski prostor in tudi tu nas nenehno vodi ta
miselnost, da nismo sami in v bistvu ne glede na to, na katere koncepte trajnosti pristajamo ali potem izvedbene koncepte, vsi nas navajajo k tej širši perspektivi, kakšen družbeni življenjski prostor nudimo navznoter in navzven. Drevo soustvarja neko mikroklimo in seveda se prilagaja zunanjim razmeram. To so v bistvu ne take življenjske poante, ki so zdravorazumske, nič novega, ampak hkrati je pa izrednega pomena, da vse te ključne etape nekega življenja, sistema drevesa prevedemo v lastni sistem. Ne vem, kakšna je vaša izkušnja iz svojega osebnega in življenjskega življenja, rečem, da je marsikdaj človek ostane na nekem površnem razumevanju stvari in si ne vzame čas, da prevede vse, kaj to pomeni za sebe. Tako da tu je nenehno vabilo, da te stvari premišljujemo, kajti ravno v tem prenosu teh misli in nadgradnje lahko prihaja do novih vrednosti, do premikov, ki lahko rečemo, da je že potem polje neke invencije ali celo inovacije. Drevo postane lahko gorivo in je hkrati gradbeni material, se pravi ne odpadek, če z njim seveda pravilno ravnamo in skrbi za nadaljnji rod svoje vrste. To je pa celotna zgodba trajnostnega razvoja. Seveda, tu se vprašamo iz te drevesne strukture, prenašamo seveda na življenje človeka in naše organizacije, kakšna je naša trajnostna identiteta. Če bi tako lahko rekli malo humorno, vprašamo drevo, kaj si, vsak ve, ali je bor ali je smreka in to tudi zelo jasno pokaže. Malo težje pa je dobiti zelo jasni in eksaktni odgovor od vsake organizacije, ne glede na to, ali ste mesto ali podjetje, svetovalna inštitucija, kakšna je res moja ali vaša trajnostna identiteta. Brez tega razmisleka nam še tako dobri koncepti in zelo domišljeni modeli nekoga drugega ne koristijo. Tam razmislek je treba opraviti sam. Ključno je, da seveda imamo pomoči, dobre vzglede, dobre prakse, ki nam pri tej poti pomagajo, ampak pravzaprav to premišljevanje je potrebno, kajti v tej luči šele potem lahko ocenimo, kakšni so naši trajnostni sistemi, procesi in tudi odtisi. Tudi ta vprašanja niso sama po sebi umevna, hkrati ne tudi odgovori. Sedaj pa preden bomo na hitro pogledali te določene modele, ki so nam pri trajnostni transformaciji v tem strateškem vidiku lahko zelo koristni, si poglejmo ta koncept LCA analize. Namreč vidi se iz najboljših praks v tujini, to lahko pričujem tudi za našo svetovalno prakso, da marsikdo želi to fazo neke LCA analize preskočiti in določene ocene opravi kar sam glede na neke strokovne ocene, ki so lahko zelo zavajajoče ali lahko celo napačne. Namreč določene floskule ali napačni koncepti krožijo bodisi o materialih, bodisi o nekih rešitvah na različnih področjih, tako z vidika osnovnih virov, lahko embalaže, lahko konzumacije, kakorkoli ali potem tudi reciklabilnosti določenih elementov ali snovi, ki so seveda v teoriji možne, v praksi pa ne delujejo. Zato je v bistvu ne glede na to, po katerem konceptu razmišljanja bi potem nadaljevali ali po katerem že delate in pač razmišljate o določeni nadgradnji, je ta LCA analiza, se pravi, govorimo o life cycle assessment oziroma po slovensko ocena življenjskega kroga, in to celotne vrednostne verige izdelka ali storitve oziroma vaše entitete je izjemnega pomena. Namreč večkrat se nam je v praksi izkazalo, da bi se ali smo se ukvarjali s stvarmi, ki navzven dajejo videz pomembnosti ali z vidika komunikacij dajo močno težo, pa potem, ko smo naredili LCA analizo oziroma so podjetja naredila, se je ugotovilo, da je ta vpliv na okolje, na življenjski prostor pravzaprav majhen.
in se včasih človek ukvarja z stvarmi, ki niso tako pomembne, dajo pa videz pomembnosti, zanemarja pa stvari, ki so za njega ključnega pomena. Ni nujno, da je v bistvu to, kar se dogaja znotraj vrat določenega podjetja, da je to najpomembnejši del vtisa, kot ga potem razkriva LCA analiza. Lahko je veliko večji odtis, ki se dogaja pri dobaviteljih ali potem pri kupcih, ali potem, ko kupec neha uporabljati ta izdelek ali storitev. Se pravi, celotna filozofija, ne glede na to, kdo ste v svojem trajnostnem življenju, je upravljanje s celovitim krogom in to se tudi zdaj zakonodajno zelo jasno potem tudi definira kot razširjena proizvajalčeva odgovornost. Se pravi, da smo odgovorni, če rečemo, od vil do vilic na področju recimo prehrane ali od zibelke do zibelke na drugih področjih, se pravi, to so termini, ki jih pač poznamo z različnih področij in je ta osnovni razmislek in ta ocena ključna ne glede na to, po katerih modelih in kako ambiciozno bomo to delali. Potem nadaljnji korak, ki ga nikakor ne gre preskočiti, je ocena, kdo v naši organizaciji, instituciji, pač subjektu, kdo smo, kako misli, kako ambiciozni smo glede na naše vrednote, vizije in interesi. Zelo legitimno je, da določena inštitucija ali organizacija pač oceni, mi smo na tej ravni, in v tej fazi našega življenja ali razvoja bomo ohranili to pozicijo do trajnostnega razvoja. Ni redko, ko se srečujemo s podjetji, ki pravzaprav se odločajo za trajnostno poročilo ali za določene segmente trajnostnega razvoja, zato da zadovoljijo bodisi svojega lastnika, finančne inštitucije, ki so vse bolj pod narekovajem radovedne, kaj se dogaja, se pravi, da upravljanje z trajnostnimi podnebnimi ogljičnimi tveganji postaja vse pomembnejši dejavnik prepoznavanja, kompetentnosti upravljanja s tveganji ali pa preprosto zagotavljanja skladnosti z zakonodajo. In določena podjetja si dajo za določen rok, za nas je pač ta cilj oziroma stališče, za nas je zagotavljanje skladnosti dovolj. Poznamo politike, poznamo regulativni okvir, se pravi ta zakonodajni pritisk, spremljamo te strategije Evropske unije, ki se prenašajo potem tudi na naš nacionalni okvir in naša je, se pravi naša družbeno odgovorna drža, naša trajnostna politika in tudi trajnostna strategija sledita pač sistemu skladnosti. Drugi korak, ki je pravzaprav na tem istem nivoju, je, da ob tveganjih, ki jih sicer podjetja prepoznavajo kot ključna za svoje, ko govorimo o podjetjih, seveda si prevajajte tudi tisti, ki niste podjetje, s podnebnimi tveganji in drugimi trajnostnimi tveganji. Tudi to v vseh podjetjih še ni tako prisotno in je to že v bistvu neka stopnja ozaveščenosti. Nadgradnja temu so trajnostni modeli in tudi trajnostna strategija, o tem se danes pogovarjamo, torej da podjetje išče možnosti in tudi strateške poti, kako ustvarjati to višje dobro, to vrednost, ki ima v sebi tudi te trajnostne komponente. Ko govorimo o tej trajnosti, seveda so v tem celovitem nekem terminu, je seveda nizkoogljično ali ničogljično in seveda tudi krožno, biosistemsko in se pravi vse druge komponente, ki so v nekem smislu podkategorija tega krovnega koncepta. Naslednji korak so odnosi z deležniki, ti bomo tudi malce kasneje malo bolj razgrnili. Kot vemo, vlagatelji, to je tudi v Sloveniji, strani države se kaže, postajajo vse bolj
trajnostno zahtevni, če lahko tako rečem. Kupci, kot vemo, z novimi generacijami prihajajo nove vrednote, nove zahteve. Tudi kupci nismo več, če lahko rečemo individualno, samo določeni konzumenti, ampak smo na veliko trgih, storitvah, izdelkih, tudi sokreatorji, soodločevalci, in je to seveda v teh trajnostnih razmerah treba upoštevati. Ključno zaposleni, torej in tudi drugi deležniki, posebej bomo kasneje govorili o dobaviteljih, kajti dobaviteljska veriga je ena izmed ključnih za trajnostno uporabljanje. Potem se odločamo seveda za nizkoogljične tehnologije, hkrati vlagamo v izobraževanje, spretnosti in veščine, brez tega pač transformacije v trajnosti ni. Potem prenašamo tudi na naše razumevanje financiranja, kapitala, kapitalskih vložkov in tako naprej. Torej se vprašamo, na katerem nivoju smo sedaj, ali je to naš higienski minimum, torej skladnost, zakonodajne razmere, ali je to neka višja, se pravi že neka srednja stopnja, višje, kot je to samo skladnost, ali pa v bistvu v trajnosti prepoznamo svojo moč nadgradnje vrednosti in smo pogumni in smo pripravljeni delati pogumne korake preobrazbe. Seveda še je možnost nadgradnje, da smo pravi trendsetterji, da v bistvu se odločamo za neke disrupcijske modele, lahko poslovne, storitvene, tehnološke, in ta odločitev je zelo pomembna. Vemo iz vseh ravni življenja, da če se odločim, da bom rekreativni športnik, potem imam vadbo na tem nivoju. Če se odločim, da bom tekmovala na regijskem ali nacionalnem nivoju, so pač moji treningi, prehrana, disciplina na nekem nivoju. Če pa se nek športnik odloči, da želi dosegati olimpijske norme, potem so inputi, zavzetost, miselna preobrazba, tudi ta mentalna preobrazba povsem na drugi ravni. In ta odločitev, kaj želimo, je ključnega pomena za input, ki ga damo na vseh teh področjih. Trajnostne preobrazbe v tem kontekstu, da res kreiramo neke nove vrednosti na trgu, se ne zgodijo kar tako, kajti sistemi, v katerem živimo, so tako kompleksni, da moramo pač upravljati tudi te sistemske preobrazbe, ne samo te konceptualne ideje. Sedaj bi pa v nekaj minutah osvežili določene trajnostne koncepte, modele in cilje. Zakaj? Ker je pomembno, da vemo, da sigurno se tega vsi zavedamo, da jih je več in da ni enega samega pravega, da v teh zadnjih 20 plus letih in na tem sistemskem, modelnem, konceptualnem področju bilo narejeno veliko, da si ti koncepti sledijo, nekaj tudi z vidika pomembnosti inštitucij, ki jih elaborirajo, nekaj tudi glede na politične strukture, katere preference dajo v katerem času. Pomembno pa je, ker smo mi strokovnjaki, praktiki, da iz vsega tega povlečemo vsebino. Torej, da se ne pustimo tem tokovom, ki pridejo in grejo, in vemo v tem času tudi s političnimi garniturami na evropskem in drugem nivoju, pač se delajo različni poudarki v različnem časovnem obdobju. Podjetja delamo na dolgi rok oziroma tudi mestne skupnosti, druge inštitucije, regionalni razvoj, se pravi, to niso neka mandatna vprašanja, to gre za preobrazbo načina razmišljanja, ki rabi tudi daljši časovni okvir, seveda govorimo o trajnosti. Zato je pomembno, da vse te koncepte res natančno preučimo, ne zato, da smo kot pridni šolarčki in jih znamo zrisati in ponoviti, ampak da dejansko razumemo in iz njih povzamemo sukus te modrosti, znanja in tudi potem sledimo, kakšni so aplikativni potem rezultati določenih implementacij teh konceptov, zato da potem prevedemo v lastni model. Se pravi, vsi vemo, da ni dveh organizacij, ki ne glede na to, ali gre za dve mestni občini ali dve občini, za dve komunalni podjetji, za dve podjetji z drugega področja, tudi če rečemo dve banki, ne glede na to, da je storitev
usmeritev taka, ki je lahko primerljiva, je način, kako to delamo, kakšno vrednost temu dajemo, je seveda unikatna. In ravno z to unikatnostjo potem dodajamo vrednost. Zato predlagam, da na hitro preletimo te modele, koncepte, seveda jih je še več, nisem jih zbrala samo te, ki so se mi zdeli zdaj aktualni glede na nas slušatelje in participente, ki smo danes. Zato, da poiščemo, kaj je tisto, kaj nam ustreza in morda prepoznamo v čem, kje se bomo bolj poglobili. To ne pomeni, da v bistvu rabimo za vsak koncept neko zunanjo inštitucijo. Vedno priporočam, da na začetku, ko si te modele naštudiramo, naredimo sami pri sebi suho vajo. Mi sami najbolje, vi poznate najbolje ustroj vaše organizacije, inštitucije in veste, kako se stvari lahko prevajajo. Zato lahko sami potem marsikaj potem tudi nadgradimo, če se poglobimo v določene te koncepte, ki nam pa le ponujajo določene razmisleke. Torej, ta bazični tripartitni model trajnostnega razvoja je po mojih izkušnjah tudi v Sloveniji kar na široko aplikativen. Se pravi, podjetja, tudi ko gledamo določene cilje, pogosto sledijo tem trem P-jem, ko je v angleščini profit, people and planet, se pravi, gre za ta ekonomski vidik, kot je profit, people, vemo, da je ta družbeni vidik, seveda tudi z zaposlenimi, in potem je planet kot okolje. In marsikatero podjetje si pač zada po teh treh področjih določene cilje in jih potem implementira. Kaj opažamo? Da so pogosto ti cilji, ki so relativno izvedbene narave in pogosto ne temeljijo na bazični LCA analizi, ampak delamo tisto, kjer se nam ponuja, da je najlažje. Kar je seveda zelo dobro za začetek, kajti v bistvu, če začnemo z nekimi tršimi orehi in se nam tu lahko zalomi, motivacija pade in je včasih zelo, zelo koristno, da začnemo s hitrimi goli. Ampak če je pa to naša potem strateška usmeritev, pa lahko zelo hitro začne postati ne samo dobro, ampak morda tudi škodljivo, ker se določena bremena, ki jih niti ne prepoznamo, lahko prelagajo. Se pravi, nekdo, ki razmišlja samo v formi ali pa v gabaritih ogljičnega odtisa, zelo hitro lahko prelaga okoljska bremena, ki jih pa znotraj koncepta teh treh sklopov ogljičnega odtisa ne prepozna kot nekaj, kar je lahko okoljsko škodljivo, preloži na druge segmente, bodisi druge deležnike v tej vrednostni verigi ali pa na druge vplive na okolje. Tako je zelo pomembno torej, da ko imamo, tudi če v vašem podjetju ali instituciji ali od koder prihajate, imate ta tridelni koncept in pač sledite, ne vem, 3, 5, 8 ključnim ciljem z vsakega področja, je prej ali slej, če želimo to strateško upravljati, pomembno evalvirati v celotni verigi vrednosti. Kaj se tudi tu kaže malo kot pas, da tudi če človek, podjetje, institucija upravlja samo znotraj svojih meja, lahko spregleda ključne odtise, lahko so družbeni ali okoljski, tudi lahko ekonomski, zunaj svojih vrat, svoje vrednostne verige, kajti lahko se zgodijo, kot že rečeno, pri dobaviteljih ali pri kupcih ali potem pač, ko kupec preneha uporabljati izdelek ali storitev. Torej, kot rečeno, za začetek, za preizkušanje določenih ciljev in tudi včasih rabimo določene stvari kar tako bolj poenostavljene, zato da stvari postavimo v življenje, je to zanimiv koncept, ki se pogosto uporablja in tudi vidimo v trajnostnih poročilih in kje drugje, da marsikatero podjetje strukturira na ta tripartitni način. Seveda, marsikdo vidi koristnost v ekosistemskem pristopu, zlasti tu, če gre za neke lokalne skupnosti, gre za regijske skupnosti, za širša področja, neke simbiozne skupnosti, je pomembno videti ta politični še vidik, kje so tu politike,
Različni sistemi, ki niso toliko prezentni v eni sami ožji organizaciji za specializirano dejavnostjo, potem se pri snovanju tovrstnih strategij velja nasloniti na te ekosistemske pristope. Tako da verjamem, da v bistvu tudi tu ves čas sledimo temu širšemu vidiku, da nismo sami sebi zadost, nismo svoj izdelek v svoji škatli, ampak so te zunanji in notranji vplivi, se pravi vplivi, ki so na naš subjekt in kako mi vplivamo na zunanji subjekt, in hkrati gre za ta notranji sistemski potem odnosni vidik. To je tudi, poznamo nekaj dobrih praks, kako se lahko implementirajo te miselni pristopi potem tudi v konkretne strategije na vašem nivoju. Vemo, da OECD je prispeval k tej globalni zakladnici z svojimi modeli zelene rasti. To je bilo pred kar nekaj leti zelo trendovsko, tudi se je veliko o tem govorilo. Pravzaprav se je takrat že opozarjalo na podnebne spremembe, na očuvanje biološke raznovrstnosti, ekosistemske storitve, potem dejansko ta raba virov, zlasti vode, vplive na onesnaževanje, hkrati je pa tudi ta OECD-ov prispevek, ki je zelo opozarjal na vplive na zdravje, in v bistvu vse to podjetje v svojo strategijo poveže različne segmente. Precej dobrih praks danes gotovo ne bo časa, da bi jih tudi navajali. Zlasti vidimo to iz ameriškega okolja, nekaj tudi evropskega, ampak ta koncept izhaja iz ameriškega okolja, zato tako verjetno je namreč tam tudi nekaj več praks, ali pa vsaj meni znano tam nekaj več praks ravno na področju modela od zibelke do zibelke. Tudi pri nas je, če se spomnite, ta koncept bil kar promoviran v enem obdobju, kjer pravzaprav gre zlasti za podjetja, ki zaokrožujejo ta biološki krog za potrošniške izdelke, potrošne izdelke in tehnični krog za storitvene izdelke. Gre za ta premislek prenosa te modrosti narave, zaokroževanja, se pravi od proizvodnje izdelkov, porabe, uporabe, potem je ta degradacija in potem tudi ta biološka hranljiva, ki grejo v rastlinski sistem in se potem krožno vrača, in enako tudi v tehničnem krogu. Od zibke do zibke, seveda to je seveda model, ki je kompleksen in bi rabil specialistična potem seveda specialistične razprave, mi jih samo nizamo tu, se pravi, osredotoča se na zdravje materiala, tako v bioloških in tehničnih presnovah, potem ima ta element krožnega gospodarstva, ponovno uporaba materialov, tudi teh stalnih osnovnih sredstev, obnovljive vire energije, se pravi ta čista energija in obnovljive bilance ogljika, upravljanje vode, se pravi, gre tako za proizvodne in tudi uporabne cikle, kar je pomembno, seveda je tudi ta socialna pravičnost oziroma grajenje skupne blaginje. Pogosto opažamo v praksi, da se podjetja in tudi druge skupnosti naslanjajo in potem tudi referirajo na cilje Združenih narodov s področja trajnostnega razvoja, ki so opredeljeni do leta 2030. Kot vemo, je teh stebrnih ciljev 17, ampak ko beremo potem podrobno te podcilje, so lahko inspiracije na različnih področjih. Verjamem, da to je že toliko časa v obtoku, da vsi poznamo teh 7 ciljev. Pomembno je torej, da jih toliko ponotranjimo, da vidimo, v čem so nam izziv in v čem lahko odgovarjamo in prispevamo k dobri praksi z tega področja. Potem tudi, ko poročamo, vidimo tako na strateškem potem načrtovanju, se podjetja sklicujejo na te cilje, kakor tudi pri poročanju. Tako da, če morda kdo še ni tako poglobljen, je to nekaj, kar je vredno lastnega razmisleka, kajti določene cilji seveda
nam večji izziv, določeni manjši, ker to normalno gre za globalno perspektivo in za naše okolje ni vse enako akutno, ampak so tudi ti cilji, ki so za nas zanimivi. Vemo, da je to krožno gospodarstvo, ki temelji pač na teh modelih, ki so jih nekako verbalizirali in konceptualizirali znotraj kroga Ellen MacArthur Foundation, so te, ki enako zelo z podobnim razmislekom zaokrožuje ta biološki in tehnološki nivo in še morda z neko večjo jasnino potem definirajo tudi te modele, modele popravila, ponovne uporabe, sharing modele, modele teh nekih skrbnejših načinov ravnanja z izdelki in storitvami, kot smo jih bili sedaj vajeni, kot je dejansko človek vajen, da kupi novo in hkrati je lastnik tega in potem, ko več ne deluje, se odloži in nekdo drug poskrbi. Tudi tu, ne glede na to, kako je ta model na videz relativno lahko kompleksen, nas vabi k razmišljanju, kako lahko implementiramo ali, če ne znotraj našega načina poslovanja, kako lahko z družbeno odgovorno angažiranostjo spodbudimo to. Meni se je zdelo prav luštno, ko sem pred kratkim prebrala to dobro prakso, ko je lani lansiralo mesto Dunaj. Pravi, mesto Dunaj je z vidika evropske perspektive tako srednjo veliko mesto z precejšnjo kompleksnostjo, ampak kako mesto, bi človek rekel, vse kako pa lahko implementira na toliko različnih načinov in hkrati podeljuje vavčerje svojim prebivalcem, svojim meščanom pri uporabi določenih krožnih modelov. In dober odziv strani prebivalcev jih je tako presenetilo, da s tem projektom nadaljujejo in tudi ga nadgrajujejo. Se pravi, ti modeli nas vabijo k razmišljanju in tej majhni transformaciji v lastnem življenju in hkrati potem ne samo v življenju naše organizacije, če vidimo, da morda v kakšnem delu niso tako neposredno aplikativni, lahko pa z družbeno odgovornostmi in temi povezavami lahko spodbudimo in se nam potem v smislu simbioze dobrega to tudi tako ali drugače vrača. To je pač ta enostavna zanka, ki jo tudi Evropska unija uporablja, se pravi vse kroži in pravzaprav želimo imeti čim manj bazičnih virov, ki jih ne bi potem nenehno krožili, lahko v biološki ali tehnični zanki ali kakršnikoli drugi, ki se nam zdi za našo trajnostno rast aplikativni. Kar se mi zdi zelo pomembno in to tudi danes poudarjam, ko govorimo o tej trajnostni preobrazbi z vidika strateških korakov, je, da seveda to trajnost prepoznamo kot stebrno, se pravi, da imamo tako ekonomsko področje, da to ne zanemarjamo, se pravi, to mora biti nekaj, kar je ekonomsko trajnostno, seveda okoljsko in socialno, da je to ta perspektiva sloni potem na teh operativnih modelih krožnosti, hkrati se pa vse pogosteje, in to so bile tudi zelo živahne razprave, tisti, ki ste sledili lanskoletne razprave okoli G20, kako so se razpravljali o novih modelih krožne ogljične ekonomije, se pravi ne samo krožnega gospodarstva, čeprav vemo, da krožno gospodarstvo ima v sebi tudi ta energetski del, ampak nekako se percepira, da bolj ali manj temelji predvsem na teh materialnih tokovih, da ti energetski ogljični tokovi so pa nekaj, kar bi bilo treba posebej poudarjati in od tod ta model krožno ogljične ekonomije. Poleg teh treh R-ov, se pravi, gre za reduce, reuse and recycle, se pravi, gre za zmanjšaj, ponovno uporabi in recikliraj, se pojavlja ta četrti steber in to je remove.
ali odstrani. In tudi v bistvu, ko spremljate te podnebne strategije, tudi takšnih držav, kot je recimo Savdska Arabija, ki vemo, da je temelji njihova prosperiteta močno na fosilnih gorivih, ravno uveljavlja te 4 stebre preobrazbe z močnim poudarkom na remove. To je nekaj, kar je za razmislek tako z nacionalnih ekonomij, kakor tudi samih podjetij, lokalnih skupnosti, regijskih skupnosti, koliko realni so te podnebni cilji, ki temeljijo samo na nizkoogljičnih energentih, se pravi na obnovljivih virih energije in hkrati na učinkoviti rabi energije. Marsikdo ocenjuje, da to ekonomsko ni vzdržno, da bi bila prevelika socialna disrupcija v številnih modelih, zato pospešeno razvijajo te koncepte odstranitve ogljika. Ker gledam na uro in nam čas tako hitro beži, se ne bom zadrževala na teh konceptih odstranjevanja. Če koga to posebej zanima in če meni, da je dobrodošla tovrstna razprava, naj nam tudi napiše na chat ali kasneje po elektronski pošti in lahko potem kasneje odpremo kakšen webinar prav na to temo, kajti kot vemo, razvija se nov jezik ogljika. Vse življenje temelji na ogljiku, celotno življenje na planetu Zemlje je, kako rečemo, carbon-based life, ne? Se pravi, temelji na ogljiku in pomembno je, da jasneje uporabljamo, kaj v bistvu želimo z ogljikom, kajti ena kategorija ogljika je ta živ ogljik, ki ga rabimo za vsa živa bitja, potem imamo ta obstojen ogljik, ki ga zajamemo v določeni trdi oziroma v formi, ki je stabilna. In tudi ta del ogljika za podnebne spremembe ni tako obremenjujoč. Potem pa govorimo o elementih tako imenovanega ubežnega ogljika, to pa je nekaj, kar je predmet potem strategij in upravljanja. In tu se kaže, tu zdaj ne bom več izgubljala besed, na to pomembnost prepletanja te filozofije in modelov krožnega gospodarstva za krožno-ogljičnega gospodarstva, kjer so te pretoki energije in ogljika in se pravzaprav tudi tu zelo jasno umešča vodik kot energent in izkoriščanje vodika, tako kot reuse, kot recycle, ključen se pa izpostavlja ta 4. steber, gre za odstranitev ogljika, tako z vidika naravnih ponorov, kot tudi zajemanje in shranjevanje ogljika. Tu so seveda zelo široke teme, ki danes niso naš predmet. Sedaj pa preletimo te izvedbene praktične korake in nekaj nasvetov. Torej, nesmiselno je, to vsi vemo, delati korake, če ne vemo, kakšne opcije imamo. In če tudi ne vemo, torej izhodične točke, kje smo. Torej, to domačo nalogo verjamem, da smo že opravili, če ne, je nujno, da jo opravimo in ta premislek je pomembno nenehno nadgrajevati. Potem so pa nasveti, kaj potem narediti po korakih. In bomo nekaj preleteli. Torej, če nam je ta izhodišna LCA analiza, tudi vemo iz prakse, da to ni seveda idealno orodje, da ima številne omejitve, ampak neke kabaride, neka razmerja nam pa lahko jasno pokaže. Potem je zelo koristen ta benchmarking z najboljšo prakso in ravno tu je smisel našega povezovanja v našem krogu v Sloveniji in tudi mednarodno, da potem znamo izluščiti najboljše prakse, kajti nekaj vemo, da je lahko teoretično zelo videti dobro, pa potem praksa kaže, da ima številne potem rezerve. Kar se je zelo dobro izkazalo, tudi če podjetje še ni toliko dozorelo, da bi imelo to jasno izčiščeno način razmišljanja in tudi način, kako ambiciozno želi pristopati, je pristop k trajnostnemu poročanju in potem
je to en tak proces izkristaliziranja, kje smo, kaj je bistveno, kaj je za nas pomembno, kdo kako razmišlja, dejansko lahko presejemo, kje na kateri točki smo. To se je izkazalo zelo koristno in marsikatero podjetje pač gre po teh korakih. Kajti tudi, če prehitro naredimo določene strategije, so to teoretske strategije, so strategije v predalih, takih poznamo brez število, ki se potem nimajo realne moči in v življenju se ne implementirajo. Življenje gre svojo ustaljeno pot, ne glede na te lepe številke, ki jih imamo zapisane. Tega pa ne želimo, mi želimo preobrazbo v praksi. Drugi tak pristop so tako imenovane deležniške strategije. In tudi ne dolgo nazaj sem bila na takem mednarodnem posvetu online, kjer se je razpravljalo ravno o tem, kako koristne so te deležniške strategije, kajti včasih, če hočemo s preveliko žlico zajeti vse, se pogosto ustavimo in naredimo manj, kot če bi naredili postopne korake ali tudi postopne etapne strategije. Torej, ko vemo, kdo koliko prispeva in kako lahko z določenimi deležniki delamo določene korake, potem in prepoznamo te glavne skupine deležnikov, so zlasti upravljavci, lastniki, to je ključno. To ne pomeni, da brez njih se ne da nič narediti, ne pa tako velike in ambiciozne korake. Nikakor ne gre spregledati zaposlene. Tu je veliko študij bilo narejeno v mednarodnem okolju, ravno kakšna velika je diskrepanca med poslovnimi in tudi trajnostnimi cilji v podjetjih ali v različnih subjektih in med percipiranjem njihovih zaposlenih, kako so sploh ozaveščeni o trajnosti in kako poznajo te cilje, na katere se nanaša podjetje in potem kako podjetje investira v njihovo izobraževanje, ozaveščanje. Tu je diskrepanca tako velika, da akademsko javnost to zelo čudi, zakaj je tu tak disproporc. In ravno v teh razmislekih je zelo pomembno, marsikdaj podjetje zastavi določene cilje in jih skomunicira navzven. Premalo si marsikdo vzame čas, enako recimo, če govorimo o mestu ali v regijski skupnosti, je ravno ta konsenz in to partnerstvo s prebivalci, z temi notranjimi deležniki ključnega pomena, ker to sta lahko veter v jadra ali pa ključna zavora. Ta dobaviteljska veriga je izjemnega pomena. To je na vseh trajnostnih seminarjih v zadnjih vsaj 5 letih je ta Sustainable Supply Chain must tema. Se pravi, brez tega ni resne razprave in v bistvu ni bilo še prispevka tudi med tistimi velikimi podjetji, ki vsaj 20 let plus načrtno razvijajo svoje trajnostne strategije in svoje modele, ni še bilo ocene, da to ne bi bil trd zalogaj. Potem so kupci in trg, seveda malo je tu že lažje, ker so kupci bolj ozaveščeni, zlasti s prihodom milenijcev na trg in potem novimi generacijami, ampak tu je še ogromno razlike med tem, kaj kupci razlagajo kot njihovo moralno vrednost, kaj so v bistvu tiste njihove prednostne zaželene stvari in potem dejansko nakupno prakso. Tako da tu je tudi pomembno vedno vzeti stvari za rezervo in seveda širša skupnost. Torej, iz vsake te deležniške skupine delamo razvojno-partnerske odnose v tej vrednostni verigi in se preusmirjamo iz klasičnega, bolj ali manj transakcijskega načina, ko nekomu naročimo ali nekomu prodamo, v partnerske odnose, sokreacije in soinovacije. To so seveda zelo zanimivi modeli, za katere danes seveda nimamo časa, ampak je nekaj, kar je zelo obetavno. Sedaj bomo preleteli stvari, vodstvo, lastniki. Pomembno je torej, da je ta zavzetost in kulturna preobrazba pomembna. Se pravi, starim načinom razmišljanja in starim načinom vodenja nam nobena strategija ne pomaga in je to pomembna stvar in da je to kakorkoli potem tudi povezano z denarnimi spodbudami. Kajti, če imamo takšno trajnostno preobrazbo,
o katerih nimamo pričevanja denarja, se pravi, če pogledamo naše denarne tokove in vidimo, da tu ni nekaj sprememb, potem na dolgi rok tega ne bo tudi zaznati. Vemo pa, da vlagatelji vse bolj pričakujejo, ne samo v razkrivanju trajnostne transparentnosti in tudi ciljev, ampak v bistvu se tudi odločajo za svoje kapitalske vložke na ta način. In ta odnos z temi vlagatelji, če imamo tovrstne lastniške povezave, seveda lahko tudi spodbudi trajnostne strategije. Odnos z zaposlenimi, torej za privabljanje talentov, ustvarjanje boljše prihodnosti, učinkovitosti v tej generaciji je v bistvu ta strateški pristop k trajnosti zelo, zelo pomemben. Recimo en tak podatek, da 75% milenijcev pričakuje, da bodo delodajalci, za katere želijo delati, imeli zelo jasne strateške cilje, na primer z področja podnebne krize. Tako da gre za generacija Z, je hkrati enako ali pa morda še ambicioznejša. Ko govorimo o dobaviteljski verigi, to je nekaj, kar bi moral biti poseben webinar, 1 uro ali še več, kajti tu ta strategija je ključnega pomena. Podjetje, ki trajnostno ne upravlja z svojo dobaviteljsko verigo, zlasti za tista podjetja, ki se jim v LCA analizi pokaže, da je to ključnega pomena, potem ne more trajnostno dosegati svoje rezultate. Tu pa je potrebno pristopati strateško, kajti zavedamo se, da dobaviteljske verige niso enake povsod, ponekod so razdrobljene, še trajnostno nerazvite, podjetja imajo različne potem tudi močne ekonomske vzgibe, kako lahko to delajo, nekateri imajo moč pritiska in spodbude, drugi ga nimajo. Seveda tu je plejada enih vprašanj, kako iz teorije, iz modela prenesti v prakso, ampak gre za nujnost dolgoročnega strateškega pristopa, kar se potem lahko tudi zrcali potem za novo vrednost, ki jo podjetje da na trg do kupcev pri gradnji blagovne znamke in tako naprej. Tu smo zdaj pri kupcih. Kupci vse pogosteje, kot vemo, pričakujejo trajnostno ravnanje in želijo biti v marsikaterem vidiku tudi soudeleženci in soakterji. To je pa v bistvu s temi trajnostnimi inputi se tu zelo močno vključuje marketing, seveda z vsemi prijemi sokreacije vrednosti na trgu. In zato je za današnji čas ključno ravno za ta marketinška znanja, da imajo ta trajnostni podstat in da ne gre za relativno površne trendovske komunikacije, ampak da znajo izbrskati to vsebino in da je v bistvu tak komunikacijski element tudi v funkciji sokreacije nove vrednosti. Drugi pristop, če smo rekli, da je ta prvi pristop bil ta meddeležniški kreacijski pristop, je ta drugi pristop, je ta dizajn za ničogljičnost in krožnost. Ta dizajn pristop je ključno, da vključimo design thinking. Zlasti za tiste storitve in izdelke, ki imajo močno potem tudi marketinško vrednost blagovne znamke, kjer gradimo identiteto blagovne znamke. Znova je to posebna tema. Danes jo tako omenjamo, zato da prepoznavamo tudi vaše interese, kje se v prihodnje lahko srečujemo na že potem operativnih delavnicah z tega področja in bom vesela vaših izzivov, kje so tiste stvari, ki so vam lahko še koristne pri vaših dodatnih korakih. Ta tretji vidik, s katerim pa v bistvu zaključujem te pristope, je pa strategija interne cene ogljika. To je ključna
transformacijska možnost, katero vključujejo marsikatera velika podjetja, recimo Microsoft je eno teh, ki pravzaprav vse, kar delajo, vse preračunavajo v lasten interni ogljični odtis. Vsaka njihova storitev, izdelek, ves proces imajo ovrednoten v stopnji ogljika. In ne glede na to, ali je trenutno ste ta zavezanec za poročanje in potem tudi za trgovanje z emisijami CO2, je to ta notranji strateški inštrument. Torej, zdaj ne govorimo o tej zakonodajni obligaciji, ampak o tem notranjem inštrumentu preobrazbe, da pravzaprav ti v podjetju ali pa v lokalni skupnosti ali pa od svojih dobaviteljev, skratka, sistem presoje je notranja cenovna shema ogljika. Lahko se torej naslonimo na to, kar je tržna cena v trgovanju, lahko pa, če smo ambicioznejši, jo postavimo višje, ali če smo še začetnih korakih, jo postavimo nižje, ampak je hkrati nekaj, kako prekvasimo cel sistem, tako inovirano investiranja, prepoznavanja, kar je na trgu deluje in se hkrati tudi pripravimo na to ceno, se pravi, gre za to strategije Internal Carbon Price, kar jo marsikater in tudi številne dobre prakse kažejo, da v večletnem tem delovanju se to izkaže kot dobro. In hkrati je to tudi osnova za odločitve o kapitalskih vložkih, o merjenju, modeliranju, upravljanju tako s finančnimi kot regulativnimi tveganji, se pravi, to je ključen sistem upravljanja s tveganji in ustrezno prilagajanje tudi poslovne strategije, ker so pač to trajnostni elementi vključeni. Ja. Kar se je izkazalo zelo dobro, da je pač to tudi sistem modela nagrajevanja, tako strani lastnikov do vodstva podjetij in kakor tudi potem sheme nadgrajevanja navzdol. Kaj je potem recimo v teh strateških razmislekih tudi lahko zelo koristno, so te imenovani trajnostni podnebni scenariji, ko podjetje samo razmisli, če imamo trajnostne cilje do leta 2030 v okviru Organizacije Združenih narodov, če imamo evropske cilje do leta 2030 z vidika razogljičenja, seveda potem tudi dolgoročne za 2050, kakšni so naši cilji. In če si postavimo te odstotke in se ne zanašamo, saj jih bodo dosegli drugi, ne, drugi so večji, drugi so pomembnejši, mi bomo pa pač tako. Kaj to za nas pomeni in kako bomo te cilje dosegli? Zelo je pomembno to, da nekdo, ki razmišlja strateško, se odloča za proaktivnost. Se pravi, ni retrograden pogled, kaj se nam je zgodilo in kaj zakonodajalec določa, ampak sami anticipiramo in gradimo te cilje, zato smo pa govorili na začetku o vrednoti dobrega, zato da zgradimo vrednost. In kar je pa zelo, zelo pomembno in verjamem, da dobrodošlo tudi v slovenskem okolju, je to, z znanjami in izkušnjami, to se je izkazalo tudi v okviru razprav z NEPN in v drugih razpravah, kako zelo dobrodošlo je, če se podjetja vključijo, če podjetja jasno vejo, kakšne so njihove strategije, kaj je možno, kaj ni možno, kaj je tisto, kar bi bilo treba narediti za transformacijo, zato da se številke ne postavljajo teoretsko z nekih inštitucij, nekaj, kaj je možno, pa hkrati ali pa zaželeno, hkrati pa ne vemo, kako to prenaša življenje. Zato je zelo, zelo pomembno, da smo tle proaktivni pravzaprav vsi akterji, tako z vidika različnih storitvenega gospodarstva, kot je turizem, finance, zavarovalništvo, pošta, logistika, kakor tudi industrijska dejavnost, kakor tudi regionalne razvojne skupnosti, mesta, mestne občine, druge občine. Skratka, to so vsi segmenti, ki so ključni stebri te preobrazbe in na ta način se je tudi ta dialog z politiki, z regulatorji lahko vzpostavi veliko kvalitetneje in veliko tudi potem, lahko rečem, z višjimi cilji in z boljšimi rezultati, kajti vsi stremimo k dobremu.
in stremimo k tem, da ustvarjamo dodano vrednost, tako kot smo rekli v primeru tistega našega drevesa na začetku, za sebe, seveda za lastni ekosistem in za dobro te naše širše družbe. To je bil v eni sapi en tak hiter pregled tega, kar vidimo, da sledi nekako uspešna praksa v tujini in tudi pri nas, in kje so potem tudi možnosti nadgradnje. Zelo sem vesela vseh vaših komentarjev in vprašanj, ker je naš čas že takšen, da smo ravno porabili to našo uro, za katero ste si namenili, da bomo skupaj. Jaz se vam zelo zahvalim za ta čas in veliko veselje bo celotni naši ekipi Zelene Slovenije, da bomo strokovno, skrbno pregledali vaše komentarje in vaša vprašanja. Zelo lepo vas vabim, da boste pokomentirali tudi v obliki vprašalnika, ki vam ga bo kolegica Tanja Pangerl, ki upravlja z Zelenim omrežjem in akademijo, tudi posredovala. Namreč želimo si, da bi v tem odzivu tudi nekako se opredelili, katere te točke bi vam bile posebno koristne, da bi jih odprli posebej in hkrati odprli tudi debato. Vsi imamo na določenih mestih kakšne izzive in kakšne tudi primere dobrih praks, in tu bi radi, torej v tem letu 2021, vsak mesec odpirali neke nove izkušnje in poglabljali specializirana znanja, bodisi po kakšnih modelih ali kakšnih strategijah, morda pa po tipu organizacij ali subjektu. To se bomo pač odločili glede na vaš odziv. Zaenkrat se vam pa res lepo zahvalim, veselje mi je bilo in si zelo želim, da bo kmalu prišel ta čas, ko se bomo videli na takšnih in drugačnih delavnicah v živo, kajti takrat se resnično vsi bogatimo, ko si delimo izkušnje, in ko sem videla, kdo je vse med nami, vem, da ste prava zakladnica znanja in izkušenj, in verjamem, da bomo s tem, ko se bomo med sabo učili, lahko vsi hitreje rastli za višjo vrednost, za višje dobro, za dodano vrednost. Najlepša hvala.